Dobrodošli v gostilni Amerika, ki svojo dolgoletno tradicijo, žlahtnostjo in posebnim čarom že več kot 100 let v samem središču Celja razvaja svoje zveste goste in jih vedno pričaka z nasmehom. Strokovno izkušeno in prijazno osebje poskrbi za zadovoljstvo vseh, ki nas obiščajo. Dobro nas poznajo ljubitelji odličnih jedi in prijaznega ambienta, ki se vedno znova vračajo. Spoznajte nas tudi vi in odkrite naš svet kulinaričnih užitkov. V gostilni Amerika vam je na voljo 180 sedežev, vključno z letnim vrtom pa sprejmemo preko 260 gostov. Naši strokovno usposobljeni kuhari vam pričarajo izvrstne jedi, skrbno pripravljene na žaru. Ponosni smo, da vam lahko ponudimo široko paleto jedi okusne internacionalne kuhinje in izbrane jedi s predihom Mediterana pod taktirko vrhunskih kuharskih mojstrov. Dolgoletne organizacijske izkušnje, prilagodljivost, ustvarjalnost in zanesljiva ekipa kuharskih mojstrov nam omogočajo celostni pristop, zato smo na največjih sejmih in dogodkih znani po pestri in dovršeni ponudbi jedi žara, ražnja in ostalih specialitetah. Za vrhunsko pripravljanje specialitete žara je pomembna visoka temperatura, ki jo dosežemo s kakovostnim ogljem gostilne Amerika. Že vrsto let smo prisotni na vseh priznanih mednarodnih sejmih v Sloveniji in tujini ter drugih večjih organizacijsko zahtevnih dogodkih, kjer lahko pogostimo preko 10.000 gostov in ponudimo preko 1.000 sedišč. Naša uspešnost in učinkovitost pri izvajanju gostinskih storitev na sejmih smo nadgradili s cateringi, ki jih izpeljemo po vaših željah in potrebah na športnih, kulturnih, protokolarnih, poslovnih in zasebnih dogodkih ali pa kar doma za kar 3000 vaših gostov. Posebej priljubljeni so cateringi na porokah, koncertih, zaključnih zabavah, podjetij in ostalih piknikih, kjer našim strankam z ustvarjalnim in inovativnim pristopom pričaramo nepozabne trenutke in brezhibno izpeljane dogodke. Svojim strankam vedno ponudimo nekaj novega. Ena od naših posebnosti so tudi ledene skulpture vseh željenih oblik in dimenzij, s katerimi lahko presenetite svoje najdražje ali naredite dober vtis na vaše poslovne partnerje.
Že res, da damo veliko na tradicijo, pa vendar vam želimo zmeraj ponuditi nekaj novega, nekaj, kar vas bo presenetilo, kar bo ustvarilo nepozabno vzdušje, nekaj, česar še niste doživeli. Ste lačni, bi se radi dobro okrepčali. Si želite dobre sejemske pogostitve? Iščete zanesljivega partnerja za organiziranje zasebnih in poslovnih dogodkov? Bi radi svoje povabljence presenetili z unikatno ledeno skulpturo? Potrebujete visoko kvalitetno oglje za peko na žaru? Prepustite se kulinaričnim užitkom.